Dobrodošli ponovno v naši družbi o vraževerju in nadnaravnem. Govorimo na tale lep petek 13. Z nami je zdaj Kristi Žmahar, inspiracijska pisateljica, avtorica duhovnih uspešnic in ustanoviteljica portala potovanjeduše.si. Kristi, lep pozdrav. Lep pozdrav sem skupaj. Še vedno sem kar nervozna, ker zagotovo tudi vi kaj zdaj novega veste o meni. Jaz berem samo fajne energije, tako da brez skrbi. Niso vse energije vedno fajne, vedno moramo pač pogledati vse plati, ampak jaz mislim, da na ta dan imava same lepe energije brez skrbi. Odlično. Jasnovidnost je svoje dni veljala za nekaj čarovniškega, morda celo hudičevega. Kdor je imel neke sposobnosti, nekaj videti, kar večina pač ni, je hitro lahko končala na grmadi, ne? Ja. Ampak kaj pravzaprav je jasnovidnost? Jasnovidnost je duhovni dar, ki ga imamo vsi in ki ga nikakor nihče ne more zanikati. Če ne prej nekje v življenju, ko postane starš in ko čuti svojega otroka, ne, takrat dejansko se pokaže, da imamo vsi te darove. Pravi vsi. Ja. Vi, jaz, naši gledalci. Vsi. Treba se zavedati, da smo zdaj v obdobju, kjer vsi vemo, da smo neka energijska bitja, da energija obstaja. Mislim, da zdaj ljudje resnično že drugače razmišljajo. Je pa res, da se jasnovidnosti boji zato, ker so jo vedno povezvali nekako s čarovniškim, pa tako naprej. Ampak to prihaja z tega, da ljudje sploh ne vejo, kaj je bilo v osnovi, kaj je bila zgodovina magije in kaj je bilo čarovništvo. V resnici so se ljudje vedno bali ne jasnovidnosti, ampak so se bali črne magije, kar pa ni imela veze z osnovno magijo. Ne? Pa da to razložimo, magija je v bistvu neka duhovna energija, ki vzame duhovne frekvence in jih združi s fizičnimi orodji za to, da doseže nek namen. In jasnovidnost je, če jaz zdaj malo preslikava, je enako, vzameš neko notranje videnje, se fizičnega že imamo, zato da uporabiš to za nek dober namen, ki ga želiš doseči v svojem vsakdanjiku. To pomeni, če imamo vsi to sposobnost, da jo tudi vsi lahko na nek način odpremo, pridobimo na svojo stran. Seveda. In to bi jaz definitivno priporočala vsakmu, ki živi, a ne, da uporablja jasnovidnost zaradi tega, ker jasnovidnost je jasno videti vse svoje resnice in vse svoje odgovore življenja. Ne tako, kot je danes moderni svet naravnan, lepo videti. To pomeni, da nam do zunanjega sveta nalaga, kaj naj bi mi videli in kaj naj bi mi verjeli. Jasnovidnost gre pa iz drugega konca, gre pa od znotri, zato da jasno vidiš, kaj je za tebe. In če ti jasno veš, kaj je dobro za tebe, kaj bi lahko iz tega prišlo slabo ven, ne? Ponavad slabo pride zaradi teh iluzij, ki se odigravajo v tem modernem svetu, a ne? Kakšni zablodi ali iluziji živimo ljudje, ne? Strah nas je pa običajno tistega, česar ne poznamo. Ja, Kristi, še ostajate v naši družbi. Mislite, da če bi živeli kako stoletje nazaj, da bi jo zažgali na grmadi? Verjetno, ampak na čudega, bi bile ponovno tukaj potem. Ja, morda bi bili del kakšnega čarovniškega procesa. Tudi na Slovenskem so se odvijali, trajali so več kot 350 let in zahtevali menda po nekaterih podatkih celo 60 tisoč žrtev. Jaz, Kristi Žmahar, sva zdaj že v našem delovnem kotičku. Res je. S super kartami, z nebesnimi sporočili. Tako. Jaz sem kar vmes nekaj izbrala. Dobila nebeške znake. Ja, tako. Z metuljčki. Ja. In sem povedala Kristi, da ne morem verjeti, ker sem danes naročila kovčok, ki ima metuljčke. Ja. Na pač kovčok z metuljčki. To je točno to. Ampak dosti ljudi bi ta znak prezrl. To je jasnovidnost. Pomeni, da ko ti vesolje, energije pošljajo nekaj sporočilo, da si ga pripravljen sprejeti. Ne? To pomeni dati neko spodbudo, dati neko smeritev, dati neko odgovor. To je jasnovidnost. A ne? To pomeni jasno videti. Torej, jasnovidnosti se lahko naučimo. Nam pokažete namig, kako s kakšno tehniko se tega lotimo. Ampak najprej mi povejte, kaj lahko s temi kartami počnemo. Jaz sem hodila v bistvu danes samo pokazati razliko. Ne? To so angelske karte. Vsi jih imamo zelo radi, tudi jaz jih imam rada, te sem jaz izdelala. Ne? Ampak recimo, dosti ljudi, ki začenja razvijati jasnovidnost, se zanaša na to, kaj mu bo pač neko zunanje urodje
orodje dalo, a ne pokazalo. Ne vem, če so mi dve pa zagrabila eno karto, novi začetki in tukaj piše nek test, a ne tekst. Torej, slišali smo klic duše po spremembi, pred vami so novi začetki, super, fino, pa fajn. Medtem, kaj jaz pa recimo gledalce zelo, zelo spodbujam, pa tudi svoje tečajnike, ko imamo tečaje z novidnosti, da sami probajo razumeti neke stvari. A ne. To pomeni ne, da jim je dan nek tekst, pa neka slika, ampak da začnejo sami opazovati znake v naravi. To pomeni, če se nekaj sprašujemo, pa nekaj pride mimo, ne, tako kot so bile te metuljčke, ali pa kak napis na avtu, to pomeni, da ratamo pozorni na zunanji svet, kaj nas signalizira. Seveda obstaja pa tudi orodja. Ne. To so recimo ene karte, ki so tako bolj specifične, ki jih jasnovidci uporabljamo za razvoj jasnovidnosti, ker modra barva blazno odpira čakro tretjega očesa, ki je jasnovidna čakra. Ne. Recimo, če bi jaz zagrabila kar prvo karto, ki ima kle, pa bi recimo vprašala, kaj je sporočilo za najine gledalce. Ne. Če bi jaz imela tekst, bi mi bilo lažje prebrati. Ne. To bi mogoče vsak lahko. Te karte bi me pa spodbudile, da bi jaz sama začela razmišljati. Zdaj, če pogledava te karte, ne, torej imava dve vrsti in potem je tle ena pač ločena pika. Zdaj, men kot jasnovidcu, če dam sporočilo za gledalce, bi mi bilo zelo jasno, kaj bi želela sporočiti. Ne. To je nekdo, ki vodi. To je množica, ki sledi. To pomeni, da je treba počasi izstopati iz tega, da sledimo ponovadi kot ovčke drugim ljudem in da je prišel čas, da se sami damo v voditeljsko vlogo. Ne, voditeljsko vlogo. To pomeni, kdo smo mi, kaj je naša vloga. Tako je. Ne, to pomeni, ne da vedno sledimo, ampak ja, da se damo malce pod žaromete. Kdo sem jaz, kaj si jaz želim, ne pa kaj drugi od mene pričakujejo, komu naj bi jaz sledil. In recimo, ne, zdaj, to sem jaz prebrala, mogoče bi pa kdo od gledalcev čisto svoje to razumel. Ne? Mogoče bi nekdo iz tega lahko, če bi jo okoli obrnile, spremenil v hišo. Čas je za varnost in stabilnost, zato ker ima, ne, recimo, lahko bi bila hiša s streho. Ne? Kaj, to je toliko zanimivo. Ne? Če bo kdo želel kaj več, vas zagotovo poišče. Ste zelo znani in očitno obvladati tisto, kar govorite oziroma predavate. Hvala. Hvala lepa. Hvala.